Nezaupanje, pa malo tudi strah, najbolj pa gnus, ki ga občutim, ko uporabljam socialno mrežo. Mislim, da je zelo negativno vplivala na mojo samopodobo. Na Instagramu je nek tip naenkrat začel komentirati vse moje objave. Najprej je napisal, da sem ful huda, pa mi je pa čez čas poslal svojo golo fotko v privat sporočilo. In meni se je to zdelo res neprimerno in mu nisem sploh odgovorila. Ampak njega je pa to zgleda spodbudilo, da je pač komentiral vse moje slike. Pisal je res v bistvu sovražne komentarje. Žalil me je, zmerjal, da pač vse je napisal, da sem vse razen človek. In ko sem ga blokirala, je vse skupaj nadaljeval še prek nekih fake profilov. Da lahko splet uporabljam brez strahu pred kakršnimkoli nadlegovanjem.